Najprej ni bilo nič, nakar je počilo. In potem je nekaj bilo. In tisto nekaj je bilo pol iz snovi in pol iz antisnovi. Večina snovi se je z antisnovjo uničila. Iz preostale snovi smo nastali tudi mi, ki smo iz istega kot zvezde. A kam je odšla preostala antisnov? Ne vemo. Tudi zato pa so naredili veliki hadronski trkalnik LHC, da izvemo. Dobar dan, iz ljubljanskega studija 1 vlomljeno 137. Ej, a ni to ravno razmerje hitrosti elektrona v Borovem modelu atoma in svetlobne hitrosti? Ja, je. Se mi zdel. No, to je posebno antikinotožje in jaz sem posebni anti-Jonas in nimam njegovih napak, niti kvalitet. Severozahodno od Ženeve so v polmeru 4 km okoli sedeža Evropskega centra za fiziko osnovnih delcev CERN torej pognali prve protone po ceveh novega, najzmogljivejšega pospeševalnika na Zemlji. Sveta očitno še ni konec. Na prvo možnost zato moramo pravzaprav počakati do nedelje, ko bodo protone začeli čelno trkati. A precej verjetneje se bo svet ustavil šele maja naslednje leto, ko bodo v kino prišli Angeli in demoni po starejši knjigi Dana Browna, ki se dogaja tudi v CERNu. Sicer pa je to prva avantura ikonologa Roberta Langdona, torej pred Da Vinčijevo šifro. In v filmu spet s Tomom Cruzom. Al Hanksom. Kakor da šifra ni bila v dovolj veliko sramoto. Verjeli ali ne, festival v Benetkah so letos rešili ameriški filmi. Zlatega leva je dobil Darren Aronofsky za Rokoborca, kritiki pa hvalijo tako glavnega igralca Mickeya Rourkea kot Anne Hathaway iz filma Rachel Getting Married in jima napovedujejo upoštevanje na Oscarjih. Hathawayovi? A res? Ja. Res. Neresni so edino ljudje okoli novega Batmana, ker nameravajo princa Tame pred Oscari še enkrat poslati v kino, saj računajo na nagrade. Baje je tako dober. Nič pa je, videli smo ga, imamo uro. I want you all to be alert. I am concerned about matters in St. Nicholas School. Academically? I was not inviting a guessing game, Sister Raymond. Med svežimi napovedniki je vroč trailer za Dvom. Trailer o duhovniku, ki spolno izkorišča otroke in o redovnici, ki mu bo morda stopila na prste. Ne ve pa se, kdo je pravzaprav bad guy. Igrata Philip Seymour Hoffman in Meryl Streep, ki bo, kar napovejmo, za tole morda dobila svojega tretjega Oscarja ali najmanj 15. nominacijo. In dosti bolje Streepova v roki, kot Richard Gere na strehi. Kaj pravite po napovedi filma Knights in Rodante? Resno, kolikšna je verjetnost, da bomo še 20 let vsake toliko videli kako novo souzenje z Richardom Gerom? Tega zdaj ne bom računal, ampak ocenjujem, da kar verjetno. Kar pa bi res radi videli, je ena trda kriminalka o našem Nad Janezu. Najboljša izbira za glavnega igralca bi bil seveda O.J., on Janez sam. Vendar naj bo film potem samo v slovenščini, lepo prosim, nič angleščine. Sicer pa že napovedujejo zanimiv naslov The International o agentu Interpola, ki se nameri nad koruptivne orožarske posle. Stand up and fight! V glavnih vlogah Clive Expensive Owen in Ulrich Wolfie Thomse. V kinih na začetku naslednjega leta. Kako dober timing, kaj pravite? Ravno, ko bo znano prav vse. Do takrat pa si poglejmo par zanimivih starejših naslovov in ker je država razdeljena, si vzemimo nekaj vsak zase. Wag the Dog, Lord of War, Dial M for Murder, To Catch a Thief in serija The Pink Panther. Iz ljubljanskega studija 1 ulomljeno za 137. Ej, a ni to... To je bilo antikinotožje. Vozite previdno in pazite na črne luknje, ker ko jih boste zagledali, bodo v resnici bliže, kot se vam bo zdelo. Z Bogom. You don't have the authority to arrest me. Who said anything about arresting you?
Film je fikcija, odvisno kdaj žal, drugič na srečo.